Torej, danes odpiramo retrospektivno razstavo Toneta Lepajneta, ki je nastala v sodelovanju z muzejem in galerijami mesta Ljubljana. Zato najprej pozdravljam zadolženi kustosimi Marijo Skočir in Barbaro Salac. Počaščeni smo, da je z nami tudi gospa Ljubljana Pečnik, državna sekretarka iz Ministrstva za kulturo. Toliko pozdrav dobili njihovi družini, njegovi najbližji, ki so nam zelo znani. Ali galerije Kostije Lipi Ravno in na Gurjamo očina mostra retrospektiva di Tone Lepajne, nakon kolaboracione con il museo e le gallerie della città di Napoli. Saluto perciò prima di tutti le curatrici Maria Scocire e Barbara Savez, altresì ci onora anche la presenza della signora Damiana Pecnik, segretaria di Stato di Ministero di Cultura. Un caloroso saluto vada in particolare alla famiglia dell'artista e ai suoi più cari che oggi sono con noi. Pred nami è nuova postavitev umetnikovih del, ki so bila v nekoliko širšem izboru pred kratkim na ogled v Ljubljanski galeriji. Skoraj logično je, da je razstava pred nas sedi umetnik od leta 2004, pa vse do njegove smrti naš stalen gost. Poseben izziv mu je predstavljeno sodelovanje na multimedijskih delavnicah Genius Loci Vera, kjer sta bila s prijateljem in pesnikom Tonetom Pravočkom stalna deležnica šestih druženj. V Sečoveljskih solinah je ustvaril enega najbolj privlačnih slikarskih ciklusov. Po istrskih zemljah je uporabljal še avtohtono solinsko blato in sol, ki je z značilnim toplim zemljskim barvam dodala za avtodermal pomemben element belilni. Ustvarjalno raziskovanje drugih umetnika spremljal vse življenje. In če je njegov slikarski opus iz solinskega obdobja pri nas dobro poznan, nam današnja razstava odkriva celovit življenjski opus priznanega kiparja in slikarja. Penso che in italiano ho detto già abbastanza, allora finisco. Mogoče bi kustosinja povedala kakšno besedo, prosim. Gospa Pečnik, gospa Pečar. Vedno videti neko razstavo, na kateri delaš kar kako dobro leto, kot smo pripravljali razstavo Toneta Lepajneta, tudi v novem prostoru, v drugačnem prostoru, kot smo jo videli v galeriji Jakobič. Zame je to vedno znak, da dela, ki vzdržijo tako različne prostore, ki zmorejo naseliti tako različne galerije, pravzaprav le dodatno izpovedujejo, kako močna so in kako pomembna pravzaprav njihova izpovedna moč. In Lepajnetova dela, mislim, da se vsi lahko strinjamo, da taka so. Tone Lepajne se iz svoje Ljubljane, svojega Barja, s to razstavo vrača sem na Primorsko, kjer je morda rad delal, prav tako zelo, kot je rad delal z barjansko zemljo, je rad delal v svojem zadnjem obdobju tudi tukaj na Solinah. Hkrati pa je že razstava v galeriji Jakobič, kjer smo jo prvič predstavili in tudi tukaj seveda kaže, da smo storili pravo potezo, da smo Tonetu Lepajnetu nekako končno odmerili mesto, ki mu pripada znotraj slovenske likovne umetnosti, kajti njegov opus, ki sega, kot lahko vidite pri vhodu že, od najbolj miniaturnih del, ki jih je kot graver, kot razbar v kosti, izdeloval v zgodnih obdobjih, v zgodnem obdobju, pa potem preko svojega poklica, za katerega se je izučil kot kipar, oziroma doštudiral kiparstvo na naši akademiji v Ljubljani in se potem končno posvetil temu, po čemer ga najbolj poznamo, po barjanskih slikah, po solinskih slikah. Veliko krat smo v tej razstavi poudarili, da je Tone čutil zemljo, s katero je ustvarjal, da je vedno govoril tudi o tem, da je zemlja
pravzaprav tisto, v kar se vsi povrnemo. Nekoč se k njej vrnemo in se z njo združimo. Vi Primorci imate en tak lep dojem, da je sol tisti košček morja, ki nekako ni mogel nazaj v nebo. Ne vem, ali je to ne, to nisem poznal ali ne. Zagotovo je čutil duhovno moč in mislim, bi rekla, da je sol je seveda združil z zemljo, sol je tisto, kar ostane materialnega, opremljivega in s čimer je pravzaprav tako zelo rad slikal. Veliko je bilo seveda povedanega o Tonetu Labanetu, zagotovo boste marsikaj lahko še prebrali, tudi tukaj je na voljo katalog, monografija, ki je nastala v tej razstavi, ki predstavlja zelo mnogo, lahko rečem, še, vsaj še dve tretjini del, ki so tukaj predstavljene, torej toliko več v knjigi, vendarle pa en tak ožji, a najpomembnejši izbor tudi tukaj zelo reprezentativno, mislim, da predstavljamo Toneta Labaneta. Hvala družini, katere prispeve k tej razstavi je seveda neprecenljiv, hkrati pa seveda tudi hvala urbanim galerijam, da smo uspeli do uspešnih sodelovanja izpeljati. Hvala. Zato ne prijetno, ampak ne v tretji, v drugo je uspelo. Tako da lepo pozdravljeni, jaz se zahvaljujem za povabilo, še posebej sem vesela sodelovanja med dvema uspešnima galerijama in da v bistvu dela umetnika danes doživljamo na popolnoma drugačen način. Zdaj pa, če dovolite, sem par besed zapisala, pa bi vam tudi prebrala. Labajne sodi med redke umetnike, ki tako globoko oplemenitijo naš prostor, ki nam njihova dela stijo samoumevna, zrasla z nami, našim življenjem, našo pokrajino, tradicijo. Ne gre zgolj za ohranjene prvinskosti. Njegovi kipi so klasični oblik, razviti sodobno izrazno s čističenjem lesenih elementov v ocenu kozovcev, kolišč, v figure in v simbole nadsvetov in forme vive od kostanjevice doseče razvijajo naprej. Nič manj pa ni umetnik kot slikar nadaljevali s tradiciji abstraktnih hrabavosti, magičnih grafičnih struktur Debenjaka, Mušiča in Koza. Prefinjeni rezi prostorskih konceptov lučijo fontane, ki se, z ohranjeno reljefnostjo in žametnostjo razpokanih površin preobrazijo v samoumevnost krajin roba meglene Ljubljane. Iz Župančičove uganke lahko priličimo življenjsko vodilo izjemnega likovnika. Noge v blatu, glava v zlatu. Vsaka slika raznolikih barjanskih podob kaže navezanost ustvarjalca na zemljo, na njeno rodovitnost, njeno barvo, občutek, ko se prst preteka med prsti. Retrospektivna razstava, ki jo danes odpiramo, odstira do sedaj neznane vidike umetnikove ustvarjalnosti, do katerih so prišli kustosi iz muzeja galerij mesta Ljubljane s pomočjo umetnikovih sorodnikov. Vse generacije ste upozorili na žlahtnost človeka, ki se je sprehodil skozi naš čas in ga monumentalno zaznamoval svojo lastno izpovedjo. Prav je, da se je umetnik iz temin svojega ateljeja in Jakobčeve galerije v Ljubljani preseli na pomladno, svetlo obalo. Občinstvo ga pozna, se je že videlo njegova velika platna v skladiščih solin, vendar je celostna predstavitev opusa nujnost za kustose in obveza za radovedno obiskovalce. Tokrat je njegova predstavitev še bolj celostna, razpeta čez ves slog bivanja. Katalog razstave je resnično prava monografija, ki so jo z dediščino likovnega talenta oplemenitili vsi avtorji, pisci, fotografi, oblikovalci, tiskari in seveda avtorji. Pa se vrnimo tukaj na obalo. Tone Labajne se v svojih vizijah na solinah zazrl veliko dlje. Če so že na barju sijala sonca, je iz zemlje, iz petole in soli ustvaril vesolja.
velika platna so zamrznjena energija, ki s prvinskimi potezami prvega ljubljanskega kolišča iz 20. stoletja in enega prefinjenih ustvarjalcev, ki so nam povedali, da so soline več. Večna bitka med kopjem in vodo. Več kot znanje generacije. Sol je začimba hrane, začimba življenja. Labanje ostaja začimba naše ustvarjalnosti, kipov med konstruktivnostjo in totemi, slik pred brazdami zemlje in sanjami ustvarjalca. S tem razstavo otvarjamo. Hvala. Hvala lepa.